Kot sem že rekel, a nisem prižgal? Ne vem. Pritisnil sem. Ok, kot sem rekel, če bomo imeli svobodo govora, se bo v družbo naselilo drugo mnenje, ljudje bodo drugače gledali, uvideli bodo v jedra ideologije in bodo manj fanatični na enih področjih, ki so družbeno tako rekoč škodljiva ali pa bom rekel, znižujejo aritmetično sredino prijetnosti življenja na nekem teritoriju. Ne? Se pravi, naloga politikov je, da dvignejo prijetnost življenja v našem polisu. Ne tako, da so eni privilegirani, tam neka rekel, manjšina je pa zatučkana. Ne? Skozi svobodo govora dobi manjšina tudi možnost, da pove svoje, da pridemo družno do uvida. Akademski diskurs mora biti pluralen, prisoten tudi na mainstream medijih, ne samo na nekih televizijah, ki se borijo in so opozicija, recimo Pop TV-u, pa nacionalni televiziji, ne vem, Večeru, Delu, Dnevniku. Ne? In intelektualci niso samo levi, so tudi desni. In te lahko pokažejo neko slepo pego, ki jo imajo tisti, ki enoumno gledajo na te stvari. Svoboda govora je rešitev za vsako nacijo. Vsaka nacija napreduje, če lahko tudi drugače misleči, kaj povedo. Ne rečem, da čist tista margina, ne, ker tam na margini zna biti tudi veliko patosa. Ne, in če bi bil pluralni diskurs tak, da bi tudi stroka upala povedati, recimo psihiatrična stroka, da ne rečem, če bi te dali kartoteke politikov, ki so bili nekoč na psihiatriji v javnost, ne, kar se ne sme, Sokratova prisega pa tako naprej, ne, bi mi šele razumeli politike, zakaj so nekateri tako ranjeni. Jaz se zavzemam za svobodo govora, ampak ne za svobodo tudi tistih ranjenih duš, ki nimajo moralne razsodnosti, ne, mene preganjajo, zdaj se še ena, tako rekoč, podivjana kobila našla, ne, tista, ki je nekoč gostovala z menoj v Faktorju, pa sem bil 45 minut tako rekoč tiho, ne, tam je tož za 10 000 evrov in upa, da bo polovica dobila na medijaciji, figo bo dobila, ne, ker z mano pa ni šale, ne. Ranjene duše morajo biti razkrinkale v pluralnem diskurzu, kjer se nekaterim tudi kakšna tableta predpiše, ali pa psihoterapija. Hvala. Gospod Vodeb, hvala. Še gospodična Karin.